Letošnje praznovanje prve Martinove sobote je na srečo minilo brez hujših nesreč na slovenskih cestah. Zagotovo je k temu pripomogla tudi akcija Ministrstva za zdravje, ki je v času martinovanja skupaj z drugimi ministrstvi, policijo in inšpekcijskimi službami ter nevladnimi organizacijami ponovila preventivno akcijo Alkohol ubija, največkrat nedolžne. Za policijsko upravo Maribor je značilnost, da je delež alkoholiziranih povzročiteljev skozi celotno leto visok, namreč ni se spremenil glede na lansko leto, čeprav je stanje, kar se tiče najhujše posledic, nekoliko boljše. Delež je še pa vedno med 11 in 12% povzročiteljev prometne nesreče pod vplivom alkohola. V obdobjih, kot so ta čas Martinovega in pa okrog novega leta, se pa ta delež alkoholiziranih povzročiteljev prometne nesreče poveča, zaradi česar smo danes v bistvu z vsemi razpoložljivimi kadri in pa tehniko na delo s ciljem, da zmanjšamo delež ljudi oziroma voznikov v cestnem prometu, ki vozijo pod vplivom alkohola. Policisti pa niso preverjali le tega, ali so vozniki trezni, temveč tudi, ali sabo vozijo vse, kar morajo in smejo. Tako je v precej zapleteno zagato padel voznik avtomobila višjega cenovnega razreda, za katerega ni imel dokumentov. Policisti pa niso verjeli njegovi zgodbi, da je avto od znanca, ki se to noč odločil zabavati do jutra. Po slabi uri policijskega preverjanja je bil Mariborčan napostet le v pran suma morebitne kraje avtomobila. V času naše družbe policisti niso zasačili voznika, ki bi vozil pijan, so pa prepovedali vožnjo mlademu motoristu, ki sicer ni vozil pod vplivom alkohola, a zaradi uživanja drog prav tako ni bil trezen.